se šteje kot moj dopust. Dobim le 10 evrov potnih stroškov do zbirnega mesta, a se ne pritožujem, pravi Ravnikar. Da nam jemljajo še denar, to je res nedopustno, se jezijo. Da, s moje življenje, tudi greš od družine stran, greš po noč, po dnevu, ni važno, kakšne so razmere. Jaz kaj več v tej državi in pa po nesrečem se ne morem dati. Zahtevam pa, da sem opremljen in bolj sposoben. Če pa ne bom to, pa ne bom šel. Če bom ugotovil, da nisem dober, da lahko nekomu škodim, več kot mu koristim, jaz nimam tam kaj početi pa. Odgovor Ljubljane pa? Ko se zmanjšujejo od vseh teh rebalansih proračunov sredstva na celotni politiki in tudi ministrstvo za obrambo, delimo to usodo tudi uprava za zaščito in reševanje, s tem tudi sam sistem varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Če tudi za oblečna moj imel, pa ne vem, ne gre v politiki sami po planince. Zaradi denarja je prišlo do razkola celo med samimi gorskimi reševalci. Predsednik Gorske reševalne zveze Igor Potočnik razmišlja, da bi na lizing kupili 16 000 evrov vreden terenski avto, ki bi ga uporabljal za službene poti. To je nekatere močno razburilo. Potočnik, ki mu zveza zdaj plačuje kilometrino in naredi na mesec 1400 kilometrov, pa odgovarja. Stroški vozila bi bili manjši, kot so stroški kilometrine. Jaz sem dvakrat do trikrat na teden v pisarni. Ena vožnja je najmanj 60 kilometrov v obe smeri od mojega doma do sem. Zgodi se, da sem tudi vsak dan. Potem so tukaj še sestanki, razne državne vaje. A ne glede na manj denarja, gorski reševalci bodo še naprej reševali, ker to delajo s srcem. Posledice vrčevanja pa kljub temu bodo. Predvsem se bo ta čas, odzivni čas in pa sam čas reševanja predvsej podaljšal. To pa pomeni, da bo poškodovani bolj ogrožen. Pred mnogimi leti smo delali tudi na svoj račun, pravijo. A marsikateri reševalec zasluži danes komaj za preživetje, kaj še, da bi nosil stroške reševanja. Dovolj je že, da rešujejo prostovoljno, brez plačila, da tvegajo lastna življenja. Kaj več od njih res ne moremo pričakovati.